Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Zimzelena pravljica o dedku, babici in paradoživi žogici in rogici, vsem dobro poznana. Tokrat ste jo priredili oziroma režirali na povsem specifičen način. Ja, na specifičen način. Prvo je treba povedati, da je to seveda znotraj našega gledališča, Kranjski komedijanti, potujočega gledališča, že prva ponovitev te predstave. Mi smo jo že pred, ne vem, 15 leti enkrat naštudirali, jo potem tudi približno 150-krat odigrali. Potem pa se je tista igralska ekipa nekoliko raztepla in žogica, marogica je na našem podstrešju čakala lepše in boljše čase. Ko pa je kolegica in prijateljica Tina Primožič odšla v pokoj, ko se je upokojila kot učiteljica slovenskega jezika, je rekla: "Rasti, zdaj boš pa držal svojo obljubo, da bom jaz v tvojem gledališču igrala." In to nas je spodbudilo, da smo res pripravili novo postavitev, ki je nekoliko drugačna od tiste prve, ampak v svojem bistvu ostaja enaka. Torej, kaj je pravzaprav rdeča nit te predstave? Rdeča nit kot vsebina je to, da žogica, marogica na nek način beži pred odgovornostjo, s tem, da smo mi celo tako spremenili, da ni ona naredila napake, če lahko tako rečemo, se pravi razbila lončka, ampak ji to potakne zmaj Tolovaj. S pomočjo babice in dedka pa se potem zadeva razreši in celo ukrotijo zlobnega zmaja, ki straši ljudi. Ampak našemu gledališču je pa to besedilo zlasti ljubo zaradi Lajne. Mi, kranjski komedijanti, smo poznani, da v Sloveniji, po celi Sloveniji, pa tudi po celi Evropi, gostujemo z našimi Lajnami, igramo na ulicah in razveseljujemo mimoidoče. Zato je kar prav, da ta pravljica, ki jo imamo več ali manj vsi Slovenci v podzavesti, predstavlja železni repertoar našega gledališča za otroke. Takole ste si zapisali oziroma ste nam zapisali, predstava traja 40 minut in je primerna za otroke od 4. leta starosti naprej. Tako je. Otroci jo sprejemajo zelo, zelo z navdušenjem. Mi smo pred to premiero kot nekak delo, ustvarjalno delo, preverbo tega, kar delamo pred publiko, odigrali kar nekaj predstav po različnih šolah. Posod je bil odziv neverjeten, otroci so skupaj z dedkom in babico prepevali, se veselili, da o pihanju, ko so preganjali strašnega zmaja, sploh ne govorimo. Torej, če še enkrat ponoviva vse, za vse tiste, ki se bodo predstavo želeli ogledati, torej v nedeljo v Kulturnem domu Stržišče, ob kateri uri? Ob 16:30 popoldan, vsi so dobrodošli. Imamo najavljenih veliko obiskov in vsakega se bomo razveselili, pa naj si ogledajo to našo pravljico in če jim bo všeč, bodo povedali naprej, da imamo kranjski komedijanti res kar najboljšo žogico marogico. Hvala lepa, gospod Tepina, ker ste si vzeli čas za Gorenjsko televizijo. Hvala lepa vam za povabilo.